delal sem mnoge projekte in jih še delam doma in v tujini, ampak moram reči, da nobenega s takim veseljem kot tega. S tako mlado, entuzijastično, inovativno ekipo nisem delal še nikoli. Ne. Tako, moram povedati, da velika večina ljudi ni plačana za to, v velikem delu so to naši študenti, ki to sprejemajo kot del obveznega ali prostovoljnega študijskega dela, pa tudi drugi delajo mnogo več kot bi tak projekt pravzaprav terjal od nas. Lahko bi ga ta trenutek končali, pa bi dvakrat izpolnili svoje cilje, ampak ga ne bomo. Rekel bi še to. Ta projekt je inovativen po marsičem. Nekaj od tega ste že slišali. Mi smo vzpostavili zelo dobro interakcijo z ljudmi. Imamo internetne povezave, Facebook, ta trenutek tisti, ki imate telefone, lahko spremljate, kako poteka tale otvoritev razstave. Dobivamo povratne informacije, vzpostavili smo široko mrežo sodelavcev na terenu, ljudi, ki poznajo teren, ki imajo še v zgodovinskem spominu, kaj se je dogajalo. Lovimo zadnji vlak, kar se tega tiče. In rekel bi še nekaj. Ne želim veliko moralizirati in tudi ne želim pravzaprav ponavljati iztrošenih gesel, da je učiteljica zgodovina življenja in podobno, ker je zelo slaba učiteljica. Ampak, če hodite ob tej meji, tukaj in tudi ob drugih mejah in gledate ožičeno mejo, tako kot je bila ožičena ali bolj kot je bila ožičena med drugo svetovno vojno, manjkajo samo še mine, potem veste, da ljudem zmanjkuje zgodovinskega spomina. In če zgodovinski spomin izgubi ena generacija, to pomeni novo vojno. In to, na to želimo opozoriti s tem projektom. Hvala lepa.